In prehajamo na 7. točko, predlog strategije za mlade v občini Kamnik 2022-2026, druga obravnava. Predlog strategije je objavljen v gradivu številka 24, predlagatelj župan, poročevalci pa Sara Sitler, Tina Trček, Aleksander Uršič in pa Vojko Vaupetič. Besedo ima Aleksander Uršič. Izvoli. Ja, hvala za besedo. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Pridružila sta se nam tudi Vojko in Rok, ki v tem nadaljevanju dobila besedo, da bodo bolj podrobno obrazložili sam postopek in tudi predstavili dnevni center. Idejo dnevnega centra bo Vojko predstavil. Hvala vsem, ki ste pomagali pri pripravi te strategije, vsem svetnikom, svetnicam, ki ste se tudi odzvali na ta dopolnjen predlog za drugo branje. Tina bo pa bolj podrobno predstavila, kaj smo lahko upoštevali, kaj pa nismo. Tako da bom se pa navezal na debato tega tedna s občinsko uradnico, ko smo govorili o strategijah. In je bil moj razmišljanje tak, da občinska uradnica, ki je zadolžena za neko področje, mora biti prva, ki se mora prizadevati za sprejem strategije. Naslednji so tisti, ki so deležniki v javnih zavodih in tako naprej. Politika mora pa temu slediti. In komentar je bil, da ni bilo čisto rečeno, jaz bom malo poenostavil, da je brez veze, da je strategija, če se pol dela po svoje. In jaz upam, da danes sprejemamo strategijo, katere se bomo v naslednjem obdobju držali. Tukaj pa apeliram to na politiko. Če boste danes to podprli, podprite z zavestjo, da je to so temelji za pot za mlade v naslednjih letih. Hvala. Hvala. Zdaj besedo dajem še Tini Trček za pojasnila strani oddelka občine. Izvoli. Hvala. Jaz bi predstavila v bistvu, kaj smo med prvo pa med drugo obravnavo v tem dokumentu spremenili. V okviru prve obravnave je bilo z vaše strani podanih kar nekaj tudi zelo dobrih predlogov. Vse to smo predebatirali, preučili in tudi v obrazložitvi napisali, kaj smo upoštevali in če česa nismo, zakaj nismo. Postavljenih je bilo na prvi obravnavi nekaj vprašanj glede lokacijske umestitve dnevnega centra. Glede tega pojasnjujemo, da je pač ena izmed potencialnih možnih lokacij na Duplici, iščejo se pa pač druge možnosti. V strategiji pač točna lokacija ni in niti ne more biti specificirana, ker v tem trenutku še ni znana. Vsekakor bo pa pač bodo vsa prizadevanja tekla v tej smeri, da se pač najde najboljša opcija. Potem eden izmed predlogov je bil tudi predlog za vzpostavitev medgeneracijskega centra, kar je v bistvu zelo dobra pobuda, ampak pač smo nekako mnenja, da ta problematika bolj sodi na socialno področje, tako da bi se bo pač v okviru tega obravnavala. Podan je bil tudi predlog, da bi se v okviru občinskih priznanj podeljevala priznanja tudi mladim, kar je tudi upoštevano v besedilu strategije. Prav tako je pa izločen predlog za brezplačno uporabo kamp-kolesa za mlade. Podanih je bilo nekaj vprašanj v zvezi z zaposlovanjem mladih, kar je tekom strategije nekajkrat omenjeno. V tem trenutku, ravno tako, kot sem rekla pač že prej za lokacijo, tudi tega ni mogoče pač še natančno specificirati. Vsekakor si pa želimo, da bodo tudi na podlagi strategije vsa prizadevanja tekla v tej smeri. Tako kot že do zdaj, si bomo pač prizadevali tudi, da bi se pač mladi lahko zaposlovali tudi preko kakšnih razpisov, kar se, recimo v preteklosti smo bili partner v številnih projektih in so se tudi nekateri že zaposlili na ta način. Strategija predvideva spodbujanje izboljšanja razmer na področju stanovanjske problematike. Tudi tukaj v tem primeru pač o konkretnem številu dodatnih stanovanj ne moremo govoriti, predstavlja pa strategija nek temelj za prizadevanje v tej smeri. Nekaj vprašanj je bilo postavljenih na temo Komisije za mladinska vprašanja. To je novost.
Popravljena je tudi strategija v tem delu, ki se tiče sej komisije. Predvidene so najmanj 2-krat letno, po potrebi večkrat, kar smo pač tudi spremenili. Nekaj je bilo tudi vprašanj oziroma pomislekov glede finančnih okvirjev. Glede tega bi pa pač pojasnila, da načeloma strategije nikoli ne vsebujejo nekih podrobnih finančnih okvirjev, ker dejansko je zelo težko to predvideti. To je v bistvu nek strateški dokument, ki predstavlja temelj. Podrobnejši finančni okviri so pa potem z vsakokratnim proračunom določeni, ki pač proračuni naj bi pa pač sledili strategiji na tem področju. To je toliko z moje strani. Hvala. Zdaj bi dal besedo še gospodu Vojkotu Vavpotiču, predstavniku Centra za socialno delo Osrednja Slovenija vzhod, enota Kamnik. Izvolite. Hvala. Če hočemo, da so mladi odgovorni, jim moramo dati moč odločanja o stvarih, ki so za njih pomembne. Na tej poti mladi potrebujejo nas, odrasle osebe, ki jih spremljamo in tudi pomagamo. Moje ime je Vojko Vavpotič, prihajam iz Centra za socialno delo Osrednja Slovenija vzhod, enota Kamnik. Zaposlen sem na področju varstva koristi otrok in pa mladostnikov. 20 let, že več kot 20 let delam na področju socialnega varstva. 8 let sem vodil dnevni center za otroke in pa mlade, ki zdaj deluje v okviru Centra za socialno delo Gorenjska enota Kranj, in pa 5 let sem bil direktor javnega zavoda Mladi zmaji, ki v mestni občini Ljubljana združuje četrtne mladinske centre. Zdaj z mladimi se mi srečamo na centru takrat, ko se pojavijo težave v vedenju in čustvovanju, ki so moteče predvsem za družino, za okolico in nazadnje tudi za njih. Srečamo se z mladimi, ki so povzročitelji raznih oblik nasilja, ki nevarno eksperimentirajo z drogami pa z alkoholom. So pa tudi vedno več imamo mladih, ki so storilci raznih kriminalnih dejanj. Zdaj za epidemijo se je pa zelo povečala tudi osebna stiska mladih, pomanjkanje motivacije, anksioznosti in že v času epidemije, zdaj pa sploh po koncu, je zelo povečan trend hospitalizacij pri mladih zaradi duševnih stisk. Vzroke za takšno vedenje in pa čustvovanje mladih lahko najdemo v pomanjkanju primerne socialne mreže ali pa podpore, vzgojne nemoči staršev, socialne izključenosti in pa revščine, nekonstruktivnega preživljanja prostega časa in še bi lahko našteval. Večkrat sem v literaturi zasledil, da 1 evro vložen v preventivno delo z mladimi državi in pa seveda tudi lokalni skupnosti prihrani za okoli 10 evrov za kurativo. To pomeni za blaženje posledic na področju zdravstva, socialnega varstva, organov pregona in tako dalje. In to je tudi namen dnevnega centra za otroke in mlade, se pravi nuditi psihosocialno pomoč takrat, ko jo potrebujejo, in na tej poti, tako kot sem že rekel, potrebujejo našo pomoč in pa podporo strani odraslih. Cilji dnevnega centra so v prvi vrsti preventivna funkcija v najširšem pomenu besede, potem pomoč pri urejanju vsakdanjega življenja, neformalno izobraževanje in pa neformalno usposabljanje. Pomembno je organizirano preživljanje prostega časa in pa seveda tudi omogočanje identifikacije z vzori. Ciljna populacija dnevnih centrov v najširšem pomenu so to, rečemo, otroci od 10. leta dalje pa mladi tam do 20. leta starosti iz občine Kamnik. Se pravi, kdorkoli pride k nam, je dobrodošel.
Pomembno pa je, da še pravi čas pritegnemo v program tiste otroke in mladostnike, ki se soočajo s težavami v procesu odraščanja, šolanja ali pa osamosvajanja, ki niso vključeni v organizirane prostočasne dejavnosti, teh je vedno več, so izključeni iz šolskega sistema, morajo biti brezposelni, se soočajo z revščino, socialno izključenostjo, morebiti nimajo zadostne podpore strani družine ali pa socialne mreže. Sekundarno pa so ciljna populacija programa tudi prostovoljci, tako domači, tuji, praktikanti, pogodbeni delavci, pripravniki, brezposelni mladi, ki se vključujejo v programe aktivne politike zaposlovanja. Dejavnosti dnevnega centra so se pravi neformalno druženje, izobraževanje, usposabljanje, aktivno in pa organizirano preživljanje prostega časa, celodnevne in večdnevne aktivnosti, informiranje, svetovanje, spremljanje, opolnomočenje, vedno več je tudi potreb po pomoči pri učenju, prostovoljno delo in pa promocija. Program Dnevni center za otroke in mlade mora delovati vsaj 5 dni v tednu, v popoldanskem času, zelo zaželeno je pa tudi v dopoldanskem času. Idealno je, da ima dnevni center vsaj 100 kvadratnih metrov površin, se pravi, da ima več prostorov, s tem, da mora biti eden prostor malo večji, kjer se izvaja osrednja dejavnost, primerno opremljen tudi s kuhinjo. Pač vsak dom, večinoma je kuhinja srce naših domov. Fajn je, da so zraven še drugi prostori za individualne ali pa druge skupinske oblike dela, pa da se nahajajo v isti zgradbi. Mi pravimo, da če pridejo otroci, mladostniki k nam v copatih, je to. Se pravi, dnevni center mora biti lociran v gosto naseljenih bivalnih naseljih, mi ocenjujemo, da je to Duplica ali pa Bakovnik. Super je, če je zraven dnevnega centra na razpolago tudi druga infrastruktura, se pravi športna igrišča za aktivnosti, druge zelene in pa javne površine za izvedbo programov. Izvajalci programa morajo biti strokovno usposobljene osebe. Na začetku je verjetno to eden, v nadaljevanju nujno 2. Strokovna delavca koordinirata delo tako pogodbenih, strokovnih in laičnih delavcev, partnerskih organizacij, prostovoljcev, praktikantov, pripravnikov in morebiti tudi drugih. Nujno je, da se dnevni center povezuje z lokalno skupnostjo, tukaj mislim krajevne skupnosti, občino, mladinske in pa druge organizacije, seveda osnovne šole, srednje šole, policija, starši so zelo pomembni, sosednji in tako dalje. Zelo dobro je, da se dnevni center povezuje tudi na nacionalni ravni z podobnimi programi in podobnimi mladinskimi organizacijami in pa tudi seveda z Univerzo v Ljubljani, kjer je tudi bazen za bodoče prostovoljce in pa praktikante. Dostikrat pa je kot češnja na torti tudi mednarodno povezovanje, nekateri mladi nikoli ne zapustijo meja svoje države in so to vrstne mednarodne aktivnosti zelo pomembne, se pa lahko financirajo iz programa Erasmus+ ali pa iz drugih virov financiranja oziroma programov. Tako kot povsod se velikokrat začne in pa konča pri denarju. Če hočemo zagotoviti dolgoročnost delovanja dnevnega centra, potem mora k vzpostavitvi in pa delovanju aktivno pristopiti občina, in sicer v prvi fazi, da zagotovi primerne prostore ali pa finančna sredstva za najem primernih prostorov. Prostor je res osrednjega pomena.
Poleg tega je pomembno, da občina zagotovi stroške dela za najmanj enega strokovnega delavca, drugi zaposleni se tudi lahko financirajo iz aktivne politike zaposlovanja in pa seveda sredstva za izvedbo programa in pa materialne stroške. Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti v okviru javnega razpisa za sofinanciranje socialno-varstvenih programov financira predvsem stroške dela strokovnih ali pa laičnih delavcev, v manjši meri tudi ostale stroške. Cilj dnevnega centra bi moral biti, da dobi verifikacijo programa strani Inštituta Republike Slovenije za socialno varstvo, ker v tem primeru Ministrstvo za delo tudi omogoča 7-letno financiranje. Vkolikor Ministrstvo za delo zagotovi tudi sredstva za izvajanje pripravništva na področju socialnega varstva, se lahko dnevni center začasno ukrepi tudi s pripravnikom. Kot sem že povedal, pomembno je, da dnevni center vzpostavi sodelovanje z mladinskimi in drugimi organizacijami v lokalni skupnosti, predvsem z namenom izvedbe skupnih projektov za mlade starejše od 13 oziroma 15 let. Sredstva za mednarodne izmenjave se največkrat financirajo v okviru programa Erasmus+, poleg mednarodnih izmenjav sem pride tudi v poštev izmenjava prostovoljcev, se pravi naši prostovoljci, da grejo lahko v tujino in pa tuji, da pridejo k nam. Zelo pomembno je tudi mednarodno mreženje, izobraževanje, izmenjav dobrih praks. Ne nazadnje program oziroma dnevni center se lahko tudi financira s prispevki oziroma udeležencev, donacijami, sponzorjev in pa z drugimi razpisi. Na podlagi lastnih izkušenj lahko povem, da tudi ko se vzpostavijo tovrstni dnevni centri za otroke in mlade, se v njih vključi najmanj 100 različnih mladih, če pa prištejemo tukaj še praktikante, prostovoljce in vse ostale, ki sem že naštel, pa številka se giblje blizu 150. V Sloveniji deluje že najmanj 10 tovrstnih dnevnih centrov za otroke in mlade v okviru centrov za socialno delo po različnih krajih. Pri vključevanju otrok mladih v programe je pomembno, da imajo mladi tudi možnost, da na začetku so mogoče udeleženci aktivnosti programa, kasneje pa lahko postanejo tudi izvajalci oziroma prostovoljci. Idealno pa je, da bi se zgodilo, da grejo potem še v tej smeri študirati in postanejo naši strokovni sodelavci. Veseli nas, da so tako občina kot mladinske organizacije v občini Kamnik prepoznali potrebo, da ste prepoznali potrebo postavitvi dnevnega centra za otroke in mlade in da ste nas tudi vključili v pripravo strategije za mlade v občini Kamnik. V ta namen smo tudi organizirali študijski obisk 2 dnevnih centrov za otroke in mlade v primerljivi občini, kot je Kamnik, se pravi v občini Škofja Loka, in takrat smo se tudi sami prepričali o pomenu delovanja tovrstnih preventivnih programov za mlade v lokalni skupnosti. Tako, jaz sem zaključil svojo kratko predstavitev, zdaj sem vam pa na razpolago za morebitna vprašanja. Hvala, zdaj besedo dajem še gospodu Roku Novaku, ki je predsednik Mladinskega sveta Kamnik, da še njegov pogled slišimo. Izvoli, Rok. Najlepša hvala za besedo. Prva stvar bi rad povedal, da sama zgodba strategije oblikovanja sega že kakšen mandat nazaj, ko se je zadnja strategija zaključovala, ampak sem res vesel, da smo na tej točki, kakor smo zdaj, se pravi, da se o tem pogovarjamo v okviru druge obravnave na občinskem svetu. Rad bi se zahvalil za celotno delo znotraj tega vsem organizacijam, ki so z nam sodelovale, predvsem Mladinski center Kotlovnica, vsem delavcem na občini, županu in ekipi, predvsem pa tudi podžupanu Uršiču, ki je zadevo nekako že par let nazaj malo pognal v tek, da se je zadeva nekako speljala, kakor se je.
Mladinski svet Kamnik smo imeli vlogo predvsem nekega povezovalca vsebine in da na koncu zdaj vidite tiste ukrepe, ki so notri napisani. Se pravi, nekako smo želeli skristalizirati tiste najbolj pomembne stvari, ki so na področju mladih v Kamniku nujni za izvedbo v naslednjih 4 letih. Mogoče opazite v strategiji sami že nekatere vidike bolj akcijskega načrta, ampak naša želja je bila predvsem, da vzpostavimo nek jasen okvir, na katerem se gradi zdaj naprej. In kot je bilo že prej rečeno, ena izmed večjih pridobitev je ta komisija za mladinska vprašanja. In naloga ta komisije je širša. Ni samo to, da imamo zdaj še neko tako mrtvo telo, ki samo so nekateri ljudje tam zato, da se med sabo pogovarjajo, ampak zaradi tega, da se vzpostavijo konkretni indikatorji, spremljanje, obstoječe stanje, ukrepi za naprej, tudi z sodelovanjem z drugimi organi na občini, vpliv na proračun in ostale projekte, ki jih ima občina, prav tako je pa vezano na samo preglednost in informiranje javnosti. Zdi se mi, da je celokupno sama strategija velik doprinos za občino. Če me vprašate, bi bila lahko boljša? Ja, vedno je lahko boljša. Ampak na tej točki, kot smo zdaj, je trenutno tako dobra, da sem jaz kot predsednik Mladinskega sveta pripravljen se podpisati pod njo in reči, da je vredna sprejema. Tako da upam, da svetnice in svetniki v drugem branju zdaj to potrdite, da strategijo sprejmemo, ampak predvsem bi pa želel videti, da v naslednja 4 leta še skupaj z mladimi delate, da jo res spravimo pogon in uresničimo, tako kot je treba. Hvala. Hvala, odpiram razpravo, delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Besedo ima Ivanka Očakar. Gospod župan, hvala za besedo. Dober mesec bo, ker smo prejeli na elektronsko pošto predlog strategije za mlade v občini Kamnik 2022-2026 za drugo obravnavo. In ko sem ga prebrala, sem z zadovoljstvom ugotavljala, da je veliko boljši, kot je bila pa prva verzija, tako po vsebini kot po strukturi. Če najprej prvi, to se pravi strukturi, namenim nekaj besed, predlog je jasen, pregleden in posamezni deli niso v opreki z drugimi, to se pravi nekdo, ki dokument pogleda, hitro najde rdečo nit, lahko sledi, če pogledam samo sebe, ki nisem ravno strokovnjak za to. Sedaj pa k vsebini. Zagotovo vseh 8 področji, od izobraževanja do informiranja, prostega časa, do stanovanj, zaposlovanja, vse to seveda zadeva mlade. Mi pa nekoliko narodno zveni participacija in mladinsko organiziranje mladih. Domnevam, da gre za participacijo v širši družbi in pa seveda organiziranje mladih znotraj segmenta mladih, to bi pa jaz poimenovala ali mladinsko organiziranje in je popolnoma zadosti, ampak to se že zapenjamo v besede. Zdaj pa, če grem na posamezna področja, kot vidimo, se področje mladinske infrastrukture se fokusira na že znan severni del mesta z Barutano in pa se predlaga tudi novo središče na jugu, dnevni center na območju KS Duplica, kar zelo toplo pozdravljam. Tam je posolitev gosta, mladim je treba dati možnosti za kvalitetno ustvarjalno preživljanje popoldnevov in večerov. Področje zaposlovanja in podjetnosti je tekstovno dobro opredeljeno, le ukrep 1. Sofinanciranje zaposlitev mladih s posebno proračunsko postavko, tako rekoč naj bi občina postala zaposlovalec mladinskih delavcev v javnih zavodih. Pri meni, saj tako kot je zapisano v dokumentu, ta hip še ne pije vode. Mogoče mi bo kdo pojasnil potem v nadaljni razpravi. Menim, da bi morali za mnogo stvari biti mnogo bolj samoiniciativni in sredstva iskati preko različnih razpisov.
Vprašanje, ki se mi zastavlja pri segmentu stanovanja, ukrep 2. Občina naj bi bila porok pri najemanju kreditov mladih, ki kupujejo stanovanja v Kamniku. Tukaj bi res želela nekaj več pojasnil, kako je to zamišljeno. Potem pa področje informiranja mladih, tudi ukrep 2, zagotavljanje prostora v lokalnem glasilu, brezplačna objava do 1 strani. Kot sem upozorila že pred mesecem v prvi obravnavi, ne moramo privilegirati mladih, ali moramo v celoti spremeniti koncept lokalnega glasila in omogočati brezplačne objave tudi starejšim, pa ženskam, pa kmetom, skratka vsakmu profilu prebivalcev, ali pa ostane tako, kot je, in kot jo že imamo v Kamničanki, imamo stran Mladi, kjer eden od novinarjev vedno piše kaj o tej tematiki. Potem pa področje participacija še vedno ohranja ukrep 5. Vsako leto veljavnosti strategije se število zaposlenih mladinskih delavcev v občini Kamnik poveča za 1. V besedilu, saj v dokumentu pisnem, niso navedeni viri financiranja, sedajle v predstavitvi je bilo omenjeno, da je možno tako z državnega kot z občinskega, z razpisov, z ZEO sredstvi in tako naprej. V samem dokumentu pa zveni tako, kot da mora občina Kamnik tako rekoč odpreti postavko in iz proračuna financirati. Toliko z moje strani, predvsem sem bila pozorna, kot vsi vemo, je treba biti pozoren na denar. Seveda bom pa z veseljem glasovala za strategijo in pa upam, da jo bomo potem tudi spremljali, kako se uresničuje, kar pa je, kot slišim, naloga tudi novo ustanovljene komisije. Hvala lepa. Hvala, besedo ima Igor Žavbi. Hvala lepa. Se upravičujem. Ja, razlika med prvo in drugo obravnavo oziroma med gradivom za prvo in drugo obravnavo je vidna, je velika. To je še gospa Učakar priznala, čeprav je tudi v prvem branju to potrdila, pa je bilo nekako slišati, da ni bila zadovoljnim s tistim, kar je v prvem branju brala. Zdaj vidimo, kako sprejemate nekatere stvari samo zato, da jih sprejemate, kljub temu, da se z nečem ne strinjate, še vedno rečete ja. Zdaj razlika med to strategijo in pa drugimi odloki, ki jih danes obravnavamo, pa jih bomo obravnavali, je v tem, da ta resnično ni škodljiva za občanke in občane občine Kamnik, ampak prinaša nekaj dobrega, medtem ko pri nekaterih drugih točkah tega ne moremo trditi, ne. Jaz sem vesel, da so se upoštevale tiste moje pripombe iz prve obravnave, predvsem kar se tiče poslovniških zadev mladinske komisije, da se je tisto spremenilo. Še vedno bi želel upozoriti na to, da mladina v Kamniku ne prihaja samo iz mesta, da je občina Kamnik velika občina, ki ima velik tudi svoj podeželski del. In pa ta zaveza o zaposlovanju, ki je tudi gospa Učakar omenila, tudi meni vzbuja nekaj skrbi. Jaz si res ne znam predstavljati, kako bo občina Kamnik vsako leto enega mladega več zaposlila. Se pravi letos enega, drug let 2, naslednji let 3. Tako si jaz predstavljam to. Me popravite, če se motim, to sem vedno se pripravljen učiti, oziroma če nekaj si narobe razlagam, si vedno dovoljen, da me kdo poduči. Tako kot sem rekel, ni škodljiva za občanke in občane, ravno nasprotno, prinaša nekaj dobrih tudi novosti za mlade v občini Kamnik, seveda pa ob tem ne smemo pozabiti, ne smemo reči, da v preteklosti pa ni bilo nič narejen za mlade
v občini Kamnika. Ne. Kar nekaj je bilo narejenega in tudi ne smemo pozabiti, da občina Kamnik je nosilka certifikata Mladim prijazna občina tudi že kar nekaj let. Ne. Se pravi, tudi v preteklosti se je delalo na področju mladih, res pa je, da smo bili zdaj nekaj let brez te strategije. Verjamem, da bo strategija samo še en dodaten zagon ali pa ena dodatna spodbuda, da z mladimi delamo še nekoliko več in da ostanejo mladi v naši občini, ne da se bodo izsiljevali. V prvem branju strategije nisem podprl, tokrat jo bom podprl, ker se mi zdi, da je bil narejen ogromen napredek na tem področju. Seveda bi se pa dalo stvari še izboljšati. Nikdar ne smemo biti pač popolnoma zadovoljni s tistim, kar dobimo. Hvala. Hvala, besedo ima Alenka Jevšnik. Hvala za besedo. Tukaj bi se jaz pridružila Igorju in bi rekla tako, da kot je bilo rečeno, v prvem branju smo imeli par pripomb in je bilo kar nekaj hude krvi. Bom pa ob tem omenila to, kot sem rekla že na odboru, saj jaz sem imela problem s tem, da je tudi v drugem branju predstavitev in samo poročanje na čist drugem nivoju in je bilo tudi poročanje v prvem branju malce nerodno. Moram reči, da sem si jaz prav zaradi tega, pa kolega Edis, sva si vzela čas in sva šla v kotlovnico in nama je Rok Kosec podrobno si vzel čas in nama je zadeve razložil in mi je žal, da pač ni bil prisoten na prvi razpravi, kar bi bilo povsem možno, glede na to, da je potekala po Zoomu, tako da jaz, kar se tega tiče, zadržkov nimam. Veseli me, da se odpira dnevni center, ker otrok s težavami v psihosocialnem razvoju bo vedno več, ne vedno manj, to vam jaz povem iz prve roke. Je porast tega, tako da, kar se meni tiče, sem vesela, da strategija je in jo z veseljem podpiram. Hvala. Hvala. Besedo ima Matija Sitar Močnik, izvolja. Ja, hvala lepo za besedo, lep pozdrav sem skupaj še z moje strani. Ogromno je bilo že povedanega, jaz bi pa dodal mogoče še malo mojega pogleda ali pa mojih vidikov na celo zadevo. Glede na to, da je eden od poročevalcev ima že kar nekaj izkušenj z področja dnevnih centrov, me mogoče zanima mnenje z prve roke, kakšne so tukaj možnosti konkretno za center na področju Duplice, da pridobi evropska sredstva oziroma da se njegovi programi tudi financirajo z evropskih sredstev. Kar se tiče zaposlovanja mladih, zdaj strategija predvideva zaposlovanje mladih v javnih zavodih, nekaj primerov ne bi že bilo v preteklosti. Tle me predvsem skrbi, da bi občina nase prevzela ali pa v preveliki meri prevzela vlogo nekega posredovalca za zaposlovanje mladih, se pravi nekega telesa, kot recimo Zavod za zaposlovanje, ki posreduje med zaposlovalci in odjemalci delovnih mest, oziroma da bi se po drugi strani ustvarjali neke fiktivne zaposlitve v javnih zavodih z namenom, da bi izboljšali statistiko zaposlenosti mladih. Nadalje me mogoče zanima, v strategiji se omenja predvsem tudi kreativna četrt Barotana, če so tukaj že kakšne ocene stroškov, koliko bi to stalo oziroma, glede na to, da gre bolj za operativno, če je mogoče na strateški ravni predvideno, za katere vrste organizacij ne bi bili te prostori namenjeni, posledično kako ne bi bili opremljeni, kdo bo financer opremljanja in pa predvsem kdo ne bi upravljal s tem področjem oziroma s to četrtjo. Nasplošno, kar se tiče zaposlovanja mladih in tega področja, mislim, da je ogromno na samih mladih in pa na strani države, da ureja to področje, da bo občina posredovala za vsakega posameznika, mislim, da je rahlo neizvedljivo. Bi pa izpostavil in na tem mestu tudi zelo pohvalil vzpostavljanje, da strategija predvideva vzpostavljanje povezav med mladimi in zaposlovalci. Mislim, da imamo zelo dober primer z področja Kickstarterja in moje mnenje je, da bi mogli več energije ali pa s tem definitivno nadaljevati, če ne teh stvari celo nadgrajevati. Pohvalil bi tudi zadevo, ki predvideva povečanje števila pripravništev
za mlade, ne nazadnje to se da upravljati v javnih zavodih, v organih občine, mladi pridobijo neke izkušnje, katerim potem pomagajo pri vstopu na trg dela. Tako kot je bilo že izpostavljeno glede stanovanj in sofinanciranja kreditov, tukaj imam določene zadržke, ker si težko predstavljam, da bi občina nase prevzela breme bodi si izgradnje stanovanj ali pa sofinanciranja kreditov do neke mere že, pa vendar potem zelo hitro zaidemo v področje, ko mogoče preferiramo zgolj mlade, pozabljamo pa na ostale skupine naših občanov. Tako kot je pa tudi že nekdo pred mano izpostavil, zaposlovanje enega mladinskega delavca vsako leto, jaz to razumem v strategiji, da vsako leto zaposlimo enega, se pravi imamo čez 4 leta zaposlene 4 mladinske delavce. Tukaj me predvsem skrbi, da bi strošek teh zaposlenih odpadel na občino, kar pomeni, da bomo imeli čez 4 leta izdatek nekih recimo 100.000 evrov zgolj za plače teh 4 zaposlenih, ne da bi dejansko vedeli, čemu so te zaposlitve namenjene, kje ne bi ti mladi delali in kakšen doprinos ne bi ustvarili. Zdaj, kolikor so te zadeve sofinancirane strani Evropske unije, nimam nekih večjih zadržkov, me pa skrbi, da bo to slej ko prej odpadel na občinski proračun. Zadnja stvar, ki bi jo mogoče še vprašal ali pa izpostavil, nekaj se je tudi že Rok dotaknil, je, da strategija navaja vzpostavitev koordinacijskega telesa za mladinska vprašanja. V kateri točki bi imela ta komisija večjo moč, recimo kot jo ima sedaj mladinski svet, ker osebno vidim v tej vlogi prej mladinski svet občine Kamnik, ki nekako združuje vse te mladinske organizacije, in se mi do neke mere zdi mogoče celo, da bi ta komisija bila nek organ sam sebi namen, brezzobi tiger, kjer bi se veliko govorili, pa bi bil izkupiček bore majhen. Zakaj mogoče mladinski svet ne bi mogel prevzeti tega, oziroma zakaj bi bila komisija v tem primeru močnejša? Hvala. Hvala. Besedo ima Žan Potočnik. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Na mladih svet stoji, radi rečemo, ne, in zato jaz, kot sem že v prvem branju povedal, je prav, da si kot Kamničani, kot mlad Kamničan zaslužimo tudi strategijo, ki, kot je že kolega Uršič lepo povedal, se moramo politično zavezati ali pa mogoče naslednja sestava, da bo ta strategija dobila dejansko težo tudi v proračunu, ne? Ker nekaj je napisan dokument, potem so pa številke, ki nam pokažejo, kakšna bo realizacija tega dokumenta, ne? Zato v bistvu tudi jaz dajem vse pohvale pri pripravi gradiva za drugo branje. Meni se pa ravno obratno kot kolegu Siterju zdi pravilno, da imamo mladi en institucionalen organ, preko katerega se morda sliši glas dlje ali pa mogoče je bolj učinkovit. Smo konec koncev tudi velika občina in mislim, da Komisija za mladinska vprašanja je nujna oziroma če ne obvezna. Zdaj velikokrat danes je bilo tudi slišane, da se mogoče mlade privilegira, jaz imam pa občutek v zadnjih desetletjih, da nismo ravno privilegirani napram drugim družbenim skupinam. Tako da v bistvu bom strategijo z veseljem podprl, z veliko previdnostjo in pa predvsem z neko resno roko, da bomo v prihodnosti dejansko v proračunu začrtali številke, ki bodo realizator te strategije. Toliko z moje strani. Hvala. Besedo ima Bogdan Pogačar. Hvala za besedo, lep pozdrav. Ja, strategija je strateški dokument, ne izvedbeni. Danes se mogoče pogovarjamo, imamo strahove glede tega, kako bomo to izvajali. Izvedbo tukaj vidim pač preko funkcije občinske uprave. Se pravi, tako kot je podžupan Uršič omenil, da prva zadeva ali pa prvi, ki bi mogel imeti interes, je občinski uradnik, ki je za to zadolžen, in jaz tukaj vidim, pač ko bo ta strategija sprejeta, tudi funkcijo na občinskega uradnika na občini,
da bo skrbel za to, da bo povezal, se pravi, deležnike in pa strategijo, da bojo se to izvajali tako, kot je treba, tako, kot je zastavljen in da se bo, seveda, strategija ima cilje in mora prinašati tudi rezultate. Če imamo mi lepo zastavljen v strategiji, napisane cilje, namen in na koncu čez 4 leta ugotovimo, da nismo dosegali rezultata, ciljev, potem je vse, imamo danes 100 komisij noter, ali imamo uradnika na občini zaposlenega, ali bomo imeli 4 zaposlitve, ker ne bomo vedeli, zakaj jih imamo, ali bo občina to v proračunu zagotovila ali ne, pač to bo šlo vse pač lahko skozi, vse bomo imeli kljukce, ciljev pa ne bomo dosegali. Ključno je, da mi s to strategijo dosežemo rezultate in cilje. To je ključno. Jaz mislim, da v prvi obravnavi je prav, da je bil dokument pač obravnavan, da so bile nanj podane pripombe in da se je potem določenim pripombam ugodilo in da imamo dokument danes takšen, kakršen je. Ker če v nasprotnem primeru, to sem že večkrat rekel, se nam te strategije samo odmikajo in nikoli ne pridemo do cilja, do druge obravnave. Jaz bi se na tem mestu zahvalil tudi pripravljalki gradiva v prvi obravnavi, to je Lili Juhart Mastikosa, ker je takrat pač naredila tisto prvi korak, prvo delo in smo danes mogoče nanjo pozabili. Dnevni center na Duplici, kot je gospod povedal, se pravi, je ključno, da ima zraven igrišče, da ima drugo zgrajeno ali postavljeno infrastrukturo, da ima zraven krajevno skupnost, šolo, ki to lepo se vse te institucije povezujejo in dosegajo skupne rezultate. In jaz lahko rečem, da na Duplici smo leta 2006 iz to infrastrukturo začeli graditi, jo postavljati in te zadeve povezvati. In očitno je vse pripravljeno, da več pridete še vi. Se pravi, mi imamo tam dobro sodelovanje krajevno skupnosti šolo, tudi s starejšimi, tudi z Rdečim križem. Obnovili smo igrišče, se pravi, zdaj imamo odkup še te avle in v bistvu je vse pripravljeno na to, da pač ta dnevni center lahko tam zaživi. Tako da jaz mislim, da so tam idealni pogoji, če je to res, kar ste rekel, da se to povezuje in da se to lahko v takem okolju zaživi. Mislim, da so tam idealni pogoji za to. Mislim, da moramo mi mladim pač zagotoviti strategijo in izvajanje strategije pogoje, da jim moramo dati podporo, nikakor pa ne smemo biti inkubator. Se pravi, mi moramo njim pomagati, da pri organiziranju jim dajati pomoč, ne smemo jim pa v bistvu ustvarjati okolje, kjer pa oni v bistvu zaspijo. To je ključno. In zato jaz mislim, da imamo tukaj še kar velik izziv, da je ta strategija prvi korak, ampak ključno pa je, kako bomo to izvajali. In 4 leta ni tako v bistvu ni tako časovno obdobje, da bi lahko, ne vem koliko, v bistvu bi bomo rekli zamrazali, pa skrenili z neke poti. Mislim, da je to prava pot in jaz bom to strategijo podprl. Upam pa, da bo čim bolj izvedena in da bojo rezultati doseženi. Hvala. Hvala, beseda ima Edi Strujevič. Hvala lepa, župan, za besedo. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, predstavniki občinske uprave, mediji, ostali navzoči, lepo pozdravljeni. Zdaj, strategija, tako kot je bilo že parkrat rečeno, pa ne bo odveč, če ponovim, določa neko rdečo nit, kam želimo, ne nazadnje tudi cilje, kam želimo iti, kaj želimo na področju konkretnem, v tem primeru mladih, storiti. Dobro je, pri nekaterih stvarih je celo v tej strategiji pred nami, če lahko tako rečem, pa upam, da me ne boste razumeli napak, preveč konkretizacije, v drugih spet manj, ampak nič za to, če jih je preveč. Jaz strategijo pred nami vidim predvsem kot nek krik mladih. V enem delu je celo en klicaj noter, nisem vedel, a je z namenom in če je, ga razumem, če gre pa za tiskarsko napako, jo pa tudi nekako razumem, pa jo bom bolj po svoje, kot krik. Zakaj kot krik? Na tem področju smo bili žal zdajle v zadnjem obdobju
morda zaradi vseh drugih okoliščin neambiciozni. Ne me napak razumeti, ne govorim o tem, da ni bilo storjeno nič. Govorim pa o tem, da smo bili v mestni fazi brez strategije. In če nimamo kompasa, pa je vsaka pot pravilna. Ne? Želel bi si, da imamo predvsem neko bolj detaljno analizo prejšnje strategije. To pa pogrešam. Zakaj? Ne iz vidika tega, da bi lahko komorkoli očitali, kaj je bilo narobe narejeno, pač pa zato, ker je to odlična priložnost nekega zrcaljenja, vidiš, kateri ukrepi, po domače povedano, pijejo vodo, kaj je potrebno, s katerimi drugi ukrepi, podpreti neke druge stvari. Zagotovo je strategija, ki jo imamo pred sabo, za pozdraviti, če hočete tudi za podpreti, sam jo bom podprl. Največ zaradi tega, ker jo Kamnik nujno potrebuje. Zagotovo bi bilo lahko marsikaj še bolj konkretno noter. Ko sem prej rekel, da bi morda preveč konkretno, ampak recimo, to je pa naloga politike pri participaciji mladih. Zdaj, če bomo isti politični dejavniki jeseni v kampanji, tem damo lahko jasno zavezo o tako imenovanem participativnem proračunu. To so stvari, katere delujejo v drugih občinah in so pozitivne prakse in na ta način ne da vključujemo samo mlade, sicer bomo vključili vso širšo javnost, torej občanke in občane, ampak projekte, ki bodo pa vendarle bolj za mlade namenjeni, takrat pa lahko odločamo o tem, kaj želimo izvesti. Tako da tu je zelo konkretno pri tem. Kar pogrešam, lepo je, da imamo strategijo, Žan je že dobro omenil, tako kot pri vseh strategijah. Če niso te finančno podprte, v bistvu lahko zvenijo zelo dobro, pa se jaz bojim, da bom rekel, tega me najbolj strah, zelo odkrito povedan, da ne bo prišlo do razočaranja mladih. Veste, če mi danes povemo, da se za vse prizadevamo, in jaz bi si želel, da so čisto vsi ukrepi tukaj izvedeni praktično po strategiji. Vkolikor ne bodo ustrezno finančno podprti, bo razočaranje mladih samo še večje. Ker bo vsak predstavnik mladih bo rekel, lejte, vse lepo, da nam govorite neke lepe stvari, ampak če to ni podprto, tukaj predvsem recimo razvoj kreativne četrti. To bo mogel biti v vsakem primeru na dolgi rok podprto s proračunom. Bilo je ogromno govora o zaposlitvah. Jaz sem v bistvu zelo vesel, če bodo teh zaposlitev prihajali. Vkolikor bo skepsa, kot je bila izražena prej, da bodo fiktivne zaposlitve, potem imamo problem nekje druge, ne pri mladih. Potem imamo problem pri temu, da ne vemo, kaj bojo te mladi počeli. In to je odgovornost naša. Želim pa poudariti, da Bogdan je lepo načel ta del. Jaz bom šel mačken v drugačni smeri, ko bom govoril o inkubatorju. Jaz pa si želim, da občina ne ubije kreativnosti mladih. Od tod bodo ideje prihajale. Na drugi strani si morajo pa mladi kot neka starostna skupina tudi zavedati, da vendarle vsak predlog pa ne bo uveljavljen. Ampak z nekimi nastavki v proračunu bomo pa jasno dali vedeti, kaj je prioriteta. Neke stvari so noter, tako kot v vsaki strategiji, napisane malo bolj idealistično. Upam, da me ne boste napak razumeli. Prevzel bom odgovornost, tudi če me ošvrknete nazaj za to, ampak na področju stanovanjske problematike lepo, da informiramo, ampak tu jaz vidim predvsem nekje drugje vlogo, rekel, ne mladih, ampak občine. Zadružništvo je en odličen primer tak, kjer ta skupnost zaživi in kjer pridejo mladi potem na parket, da pokažejo tisto svojo kreativnost in nazadnje pač cilj neke vsake skupnosti je, da se razvija v tej smeri. Zdaj, če strnem, bi jaz v bistvu tako rekel, strategija je zagotovo za podpreti, vkolikor ne bo finančno podprta,
je odgovornost bolj kot ne naslednje sestave občinskega sveta, da ne izpolnjuje, in pa ne nazadnje dobro je delati vsakokrat follow-up oziroma nek pregled ukrepov, kaj do zdaj je bilo narejeno. A ne? Zdaj, če bomo delali samo po principu, da želimo kljukico dati, potem se da to tudi narediti brez nekih finančnih okvirjev. A ne? Če pa želimo dvigati kvaliteto bivanja mladih, in jaz verjamem, da je to cilj strategije, potem pa moramo to nameniti ustrezna sredstva temu. Še enkrat ponavljam, veliko razočaranje bo mladih, ukolikor tega ne bomo podprli ustrezno finančno. Ne? Tudi te zaposlitve. Veste, jaz si ne predstavljam, da bo 3. leto, se pravi od sprejete strategije, da bomo imeli pa mi enega ali pa niti enega zaposlenega. A ne? Ja, seveda se bodo vprašali, kaj je zdaj s tem. A ne? Strategijo vsekakor za podpreti, v prvem branju jo nisem podprl, še zdaj manjkajo neki deli konkretizacije, zelo odkrito. Dobro je, da imamo v strategiji vse opredeljeno, koliko bo to pač bremenil nekak proračuna, ne? Če ne je to malo v oblaku. Ampak pod črto so stvari, s katerimi se v večini strinjam. Hvala. Hvala. Zdaj bi dal poročevalcu Sandi Uršiču besedo, da obrazloži tiste dileme, ki so bile izpostavljene. Izvoli, Sandi. Ja, hvala za besedo. Hvala vsem razpravljavcem. Tako kot je kolegica Ivanka na začetku povedala, dober mesec nazaj je bilo poslano vsem tisto delovno gradivo, par pripomb smo dobili, nekaj smo predebatirali skupaj, razjasnili. Glavna dilema je seveda ta finančen del. Ne? In zato sem že prej v uvodu to poudaril, da v bistvu finančen del je stvar naslednjih proračunov in je stvar politike. Ne. Tako kot je gospod Vojko povedal, ne, kar se tiče vlaganja v mlade, kako se družbi obrastuje, jaz mislim, da bomo tega mogli slediti. In če nimamo resnega namena več dati za mlade v občini Kamnik in če ne zaznavamo te problematike, ki se v končni fazi nam tudi zrcali, in kot vandalizem na kamkolesih, pač povzamemo v bistvu, da malo mogoče popastrim en tak primer, osnovna šola Marija Vere, izgradnja tartanske steze. Ko smo prišli na enega izmed sestankov, smo tam naleteli na jajčne lupine na svežem tartanu. Ravnateljica je zelo hitro povedala, da je ena od stanovalk klicala jo, da so se otroci pač kepali, ki je pa snega zmanjkalo, so šli pa na jajčkomat in z jajci nadaljevali. In to je tisto, kar moramo imeti pred očmi, ne, za našo prihodnost. Ne. Tudi če medije spremljamo tega vrstniškega, medvrstniškega nasilja in tako naprej je zmer več in na tem bomo mogli delati, če hočemo, da bo od otrok ven v mlade se stvari spreminjale, ker ta obdobje korone, če je kaj pustil na otrokih, je to, da tisti, ki jih je prej, po mojem mnenju osebnem, ne, šola vsaj malo red spravljala dopoldne, so bili na učenju od doma v bistvu prepuščeni v celoti sami sebi, ne, ker pač nimajo povsod vsi takega suporta staršev, ki se zagre. Če začnem na koncu, ne, jasno smo zapisali v bistvu končno revizijo implementacije strategije. Se pravi, pri tej strategiji, če bomo se ravnali po njej, bojo na koncu jasno povzetki, jasni indikatorji, kaj se je naredilo, kaj se ni. Komisija se zavezuje jasno k svojemu delu, ne, se pravi, sodelavci občinske uprave, ki pokriva področje mladih, morajo v sodelovanju s komisijo pripraviti kratko poročilo in to poročilo bo tudi občinski svet seznanjen. Kar se tiče sestave komisije, jaz mislim, da je to nujno potreben organ. V organu bojo vsi predstavniki vseh glavnih deležnikov na področju mladine in če čisto povem, v bistvu brez v tem obdobju zdaj, odkar se ukvarjam s področjem mladih, smo že naredili par korakov, ki v bistvu prej niso bili v to smer. Je tukaj seveda tudi odvisen od generacije, ampak
Študentski klub je v tem obdobju se v bistvu našel mesto v mladinskem centru Kotlovenca, se pravi, se že stvari združujejo. Prej so bili na svojem koncu mesta, so najemnino plačevali, zdaj so v bistvu skupaj v prostorih. A ne? In tukaj je ena sinergija, ki se bo spet lahko preselila v KČB. A ne? In če se naprej navežem v bistvu na KČB, KČB je ena ideja, kateri glaven korak, po mojem mnenju, smo naredili s tem, da smo kupili prostore Smodnišnice na južnem delu. Čaka nas pa še ogromno dela in ogromno dela čaka tudi mlade. Ne? In tukaj zdaj strmeti k temu, to smo imeli zadnjič en skupen sestanek, strmeti k temu, da bo vse v tem ključavničarstvu, ob tem pa ne razmišljati v bistvu, kaj bo v prostorih, če se mladinski center tja presel in tako naprej. Če bomo sam strmeli k temu, da v neki na nov, pa neki vložki, na drugi strani bomo pa prazne prostore za sabo puščali, to ni okej. Ne? In absolutno nisem zagovornik takih stvari. Zadeve moramo celostno gledati in idej je veliko, ampak zdaj imamo sestanke na to temo z deležniki, da te ideje v bistvu zbiramo. Občina Kamnik je pa tista, ki na koncu bo mogla spet pripraviti en plan, občinski svet pa to sprejeti in seveda spet smo pri proračunu. Kar se tiče zaposlitev, če pogledamo, poveča za ena, se pravi, če je število zaposlenih, ko bomo ugotovili, koliko jih je 3, je naslednjo leto cilj 4, da vsak let dodatno, se pravi 2, 3, 4 dodatno dajemo. Če bomo na koncu teh 4-5 let prišli do številke, lahko bi zapisali v tem obdobju, koliko hočemo, ampak to je bilo eno od glavnih vprašanj, v bistvu to število 1. Smešen bi bilo zapisati v bistvu pol na leto, pa bi v bistvu končen rezultat v obdobju strategije pol manjši. Ampak glavni cilj je, da naredimo premik in jaz za ta obdobje strategije, če uresničimo in dnevni center in KČB, me ne skrbi, da ne bi zadostili tega pogoja, a pa tega cilja, ki smo si ga zastavili. Za naslednjo strategijo sigurno ne bomo tega cilja postavljali. Vere možnih financiranj teh zaposlitev mislim, da so bili navedeni in vsako zaposlitev, ki imamo, ki je vezana na občinski proračun, smo spet na proračunu, se pravi, je spet na občinskem svetu, da zagotovi sredstva. Tako da me spet ne skrbi to. Stanovanja. Cilj si moramo zadati. V preteklosti se spomnim, da je občina Kamnik sofinancirala obrestne mere podjetnikom in tako naprej. Če ne bomo naredili prvega koraka v pogovorih z bankam, bomo težko sploh do kakšne ideje prišli, kako pomagati mladim do stanovanj. Vsi pa vemo, da je to velik problem. In če bomo to zapisano v strategiji, bo tudi oddelek za prostor v bodoče mogoče do investitorjev lahko na ta način pristopil in tako naprej. Ampak zapisano imamo po strategiji, ne zavezujemo se pa nič, da je to kakršnokoli finančno breme. Tudi zapisano imamo, da se za posamezno področje lahko pripravi ekstra akcijski načrt, ki ga potrdi občinski svet. Se pravi, če bomo videli eno pot do stanovanj, skupaj z bankam, skupaj s potencialnim investitorjem, bomo k temu pristopili, občinski svet seznanili, boste sprejeli zadevo ali ne in zadeva se je začela izvajati. Kar se tiče same participacije mladih, mislim, da si vsi želimo, tudi mladinski svet, da bi bila večja. Se pravi, da se mladi jih čim bolj spodbudimo, da sodelujejo. In za konec mogoče tudi zadnji rezultati teh meritev mladih oziroma v šolah, gibljivost otrok in tako naprej, vse skupaj kaže na to, da moramo konkretno razmišljati, kaj bo z našo mladino v prihodnje. Tako da me veseli, da je podpora izražena, ampak glavno delo, kar se tega tiče, nas pa še čaka. Hvala. Hvala. Zdaj, če bi še kdo dodal kakšen odgovor, izvolite, gospod Vojko, še vi par besed, izvolite. Ja, vprašanje je bilo glede evropskih sredstev. Tukaj moram poudariti, da prvo je primarna dejavnost, potem je povezovanje na lokalnem nivoju.
kasneje nacionalnem. Moja izkušnja z evropskimi projekti so zelo zahtevni, pa zelo namenska poraba denarja. Ne. Tukaj se že pogovarjamo potem tudi z kotlovnico, kaj ona lahko nudi, mogoče ta administrativni del mi bolj izvedbeni. Zdaj na evropska sredstva sliši se fajn, ampak moram povedati, da je garanje, no, in zelo namenska poraba. Kvečjemu vidim mogoče, če se kakšna dodatna zaposlitev preko Ministrstva za delo, zdaj govorim za dnevne centre, za dnevni center za otroke in mlade, zagotovi ali v okviru pripravništva ali pa kaj podobnega, ne. Drugačna evropska sredstva ni kaj veliko zaračunati, v tem smislu, da se bo zdaj pa ne vem kakšne zaposlitve ali pa programe financirali, ampak je zelo omejena poraba in je to v bistvu bolj tako dodatek, ne, če ti uspe vse druge stvari narediti. Še nekaj bi komentiral, to, kar je tudi podžupan povedal, da danes je bil na MMC objavljen en članek, kaj je epidemija pustila posledice pri mladih. Pa leta, se pravi demografska slika, leta 2040 bo 1/3 starejših od 65 let. Se pravi, da bo mladih vedno manj, pa vedno več nas bo starejših. Hvala. Hvala. Še kdo? Ne. Potem zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme strategijo za mlade v občini Kamnik za obdobje 2022-2026. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 22 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je s tem sklep sprejet in točka zaključena in s tem imamo strategijo za mlade za naslednje 4-letno obdobje.